Verjeti v Jezusa nosilca sporočila, ki zveliča človeštvo vseh časov, ali pa zateči se v zveličenje, ki je sad zapovedi, katere so določili ljudje. To je dilema, ki je bila v središču homilije papeža Frančiška med jutranjo mašo v kapeli doma svete Marte. Edina želja Boga je zveličati človeštvo, a problem je, da človek pogosto hoče sam narekovati pravila zveličanja. Gre za dramatičen paradoks, ki se v Svetem pismu ponavlja na več mestih in doseže vrhunec v dogodkih Kristusovega zemeljskega življenja. Papež se je poglobil v to izhajajoč iz evangeljskega odlomka, v katerem Jezus izrazi vse svoje obžalovanje, ko vidi, da mu nasprotujejo njegovi lastni ljudje, ko vidi mesta, ki obračajo hrbet njegovemu sporočilu. Papež je vse povabil, da premislimo, če se tudi nam dogaja, da svobodo zamenjamo za neodvisnost, da izbiramo zveličanje, ki se zdi pravo nam. Verjamem, da je Jezus učitelj, ki nas uči zveličanja, ali vse povsod iščem guruje, da bi jih najel in bi me naučili drugega zveličanja. Iščem bolj varno pot, se zatekam pod streho predpisov in mnogih zapovedi, ki so jih določili ljudje, ter se tako čutim varnega in s to varnostjo, kar se sliši nekoliko ostro, kupim svoje zveličanje, katerega mi Jezus ponuja zaston zastonskostjo Boga. Dobro je, če si danes zastavimo ta vprašanja, je med homilijo poudaril papež Frančišek.